Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, cenjeni gostje, občanke in občani, lepo pozdravljeni in dobrodošli na osrednji prireditvi ob dnevu državnosti, ki jo je pripravila občina Šentjernej, seveda v skladu z vsemi navodili in priporočili NIJZ. Dovolite mi, da nocoj posebej lepo pozdravimo podžupane občine Šentjernej, občinske svetnike ter častne občane. Dobrodošli. Nocoj se spominjamo enkratnega, veličastnega in magičnega zgodovinskega trenutka, ko smo 25. junija leta 1991 razglasili samostojno in neodvisno državo Slovenijo in svojo odločitev ponosno sporočili svetu. To je bil trenutek, ob katerem se je zgostila slovenska zgodovina, presečišče teženj in sanj slovenskega naroda. Bilo je toliko vznesenih čustev, da je bilo ta trenutek komaj moč dojeti oziroma razumeti. Govorimo o najveličastnejšem mejniku v naši narodovi zgodovini, ki je dal pogoje, da razvijamo in negujemo naš narodni značaj. Po tisti praznični noči smo se zbudili v novo jutro, ki pa je bilo drugačno, saj so nam državo želeli odvzeti in začela se je, kot vemo, 10-dnevna vojna za Slovenijo in njeno mednarodno priznanje. V domala 1400 let dolgi zgodovini slovenstva je bilo seveda veliko pomembnih obdobij. V tem dolgotrajnem procesu so naši dedje z modrimi in pogumnimi odločitvami zavarovali naš obstoj in razvoj. Potrebnega je bilo veliko časa, da je najprej iz narodovega samozavedanja sploh vzniknila, kaj šele dozorela želja po lastni državi. Suverenost v kulturnem smislu nam je prinesel Primož Trubar. Njegovo delo so kasneje nadaljevali mnogi veliki Slovenci, ki so z utiranjem poti slovenskemu jeziku in narodovi kulturi nevede vzporedno utirali pot tudi slovenski državnosti. Svoje je v povezovanju slovenskega prostora dala ideja v programu Zedinjena Slovenija. Vrhunec vseh prizadevanj pa je bila slovenska pomlad, ki se je preprosto ni dalo več ustaviti. Prav zato nas vsako leto ob tem prazniku preveva občutek sreče, radosti in ponosa na našo državo in ljubezen do naše domovine, da imamo svojo samostojno Slovenijo. Pesnik je nekoč zapisal: domovina je ena, nam vsem dodeljena. Domovina je dom, je košček sveta, ki ga vedno nosimo v srcu in kamor se vedno radi vračamo. Pozdravimo Šentjernejski oktet. Bodi zdrava, domovina, mili moj slovenski kraj. Bodi zdrava, domovina, mili moj slovenski kraj. Ti prekrasna, so prijatelji, bratje, ne. Slava leto, vanjsko čustvo, srce moje veseli. Srce moje veseli. Primi celo
so prijatli bratje ne. Slava le, slovansko čustvo, srce moje veseli. Srce moje veseli. Primi celo zemlja mila, primi srce moje v dar. Da bi vedno matka bila, ne pozabljena nikdar. Da bi vedno matka bila, ne pozabljena nikdar. Slovenecem, Slovenecem, tako je mati djala. Ko me je dete pestovala, ko me je dete pestovala. Zatorej dobro vem, Slovenecem, Slovenecem. Zatorej dobro vem, Slovenecem, Slovenecem. Slovenecem, Slovenecem, jaz ljubim očetnjavo. Gorim za njeno čast in slavo, gorim za njeno čast in slavo. Kar čutim, to povem, Slovenecem, Slovenecem. Kar čutim, to povem, Slovenecem, Slovenecem. Da vsakda reči smem, Slovenecem, Slovenecem. Da vsakda reči smem, Slovenecem, Slovenecem. Da vsakda reči smem, Slovenecem, Slovenecem. Sem tuje, videl sem tuje nebo. Zdaj v rodne kraje potujem, dragi, spet videl svoj dom, svoj dom. Daljne dežele so lepe, lepo je južno nebo. Še pa sijajo zvezde, tam, kjer moj rodni je dom. Kot mlakov cvet, kot smehek let, vabi me rodna dežela. Kot lastovka se vračam tja, kjer sem nekoč bil doma. Slišal šumenje Savice, Triglav bom videl in Bled. Šel bom v Vinske gorice, šel bom na Pohorje spet, spet. Vabi zasanjana Trenta, vabi Ljubljansko polje, vabi me sončna dolinska, kjer stare lipe šumi. Kot makov cvet, kot smehek let, vabi me rodna dežela.
tja, kjer sem nekoč bil doma. Odmakov cvet, odsvitek let, vabi me rodna dežela. Kot lastovka se vračam tja, kjer sem nekoč bil doma. 25. junij je torej rojstni dan samostojne Republike Slovenije, ko je leta 1991 prvič visoko zaplapolala slovenska zastava z državnim grbom. Ponosno smo se zazrli v svoje poreklo in v neskončnost prihodnosti. Gospe in gospodje, k nagovoru sedaj le vabim župana občine Šentjernej, gospoda Jožeta Simončiča. Spoštovani občanke in občani, cenjene gospe in gospodje. Leta 1917 je dr. Anton Korošec v Dunajskem parlamentu prebral tako imenovano prvo Majniško deklaracijo, ki je napovedala konec Avstro-Ogrske monarhije in nastanek Kraljevine Jugoslavije. Tone Pavček, pesnik, velik Slovenec in sin dolenjske zemlje, je 8. maja leta 1989, torej 72 let pozneje, na Kongresnem trgu v Ljubljani prebral drugo Majniško deklaracijo, ki je napovedala konec Jugoslavije in začetek samostojne slovenske države. Dogodki leta 1989 so privedli do prvih demokratičnih volitev, do plebiscita, do odločitve za osamosvojitev Slovenije, do osamosvojitvene vojne in do mednarodnega priznanja Slovenije. 25. junija 1991 je Slovenska skupščina sprejela deklaracijo o neodvisnosti Slovenije in temeljno ustavno listino o samostojnosti in neodvisnosti. Letos praznujemo 29. rojstni dan naše samostojne in neodvisne države. Upravičeno smo ponosni na našo domovino, ki je lepa, ima lego, ki je strateškega pomena, čudovite gore, reke in morje, plodno zemljo, čisto vodo in zrak. To so naravne danosti, ki so nam podarjene in jih moramo ohranjati. Ponosni smo na naše prednike, ki so bili pokončni in pogumni, znali in upali so se upreti sovražniku in preživeti, bili so iznajdljivi in podjetni, bili so zavedni, zato so prenesli na svoje naslednike slovenski jezik in kulturo. Vse navedeno nam mora biti v navdih in pogum, vendar to so storili oni, naši predniki. Kaj pa se pričakuje od nas? Kaj bodo naši zanamci prijeli v svojo dediščino? Česa se bodo spominjali? Domovino Slovenci razumemo in sprejemamo že od nekdaj. Svoje države pa od razpada Karantanije do osamosvojitve leta 1991 nismo imeli. Svojo domovino smo živeli do osamosvojitve v različnih državnih tvorbah. Domovino sprejemamo in ljubimo, države pa kot da ne razumemo. Jo včasih kritiziramo in večkrat celo odklanjamo kot nepotrebno breme. Domovina je prostor, to so spomini, to je dediščina, to je živ stik med ljudmi, ki dobro v srcu mislijo. To je prostor, ki so ga kultivirale mnoge predhodne generacije. To so spomini iz osebnih in lokalnih izkušenj, prehajajo v skupno zgodovino. To je dediščina, ki so jo predniki ustvarili v sporu z naravo, med sabo, in to je živ stik, v katerem beseda da besedo. Država je naprava, aparat za upravljanje domovine. Državne oblike se spreminjajo, domovina pa ostane. Vsak in vsi imamo pravico do domovine. Prav tako imamo pravico do takšne države, ki bo upravljala domovino v imenu skupnega dobrega. Država je skupek političnih ustanov, kot so parlament, vlada in sodišče. Država to niso ljudje, ki vodijo te ustanove.
oziroma v njih delujejo. Enostavno povedano, država je naše skupno orodje za urejanje skupnega življenja. Pred nami je veliko izzivov. Državljanke in državljani imamo dolžnost, pa tudi pravico, da se s posameznimi odločitvami in ravnanji države ne strinjamo. Vendar nam slednje nikakor ne daje pravice, da smemo državi škodovati. Zreli narodi čuvajo državo, ker se zavedajo, da se državo gradi. Gradnja pa je proces, ki zahteva čas, voljo in prispevek vseh. Zmotno je stališče, da država obstaja samo zato, da daje. Če hoče država dajati, mora najprej dobiti. In to prav vsaka država. Če je samostojna in demokratična, kot je naša, ima vsak državljan, ne glede na njegovo opredeljenost ali status, na upravljanje države njen razvoj v principu enak vpliv. Komur ni vseeno za domovino, mu tudi ne more biti vseeno za državo. Imamo dobro državo, vabim vas, da jo spoštujemo in jo gradimo in izboljšujemo s skupnimi močmi. Epidemija, ki je za nami, smo srečno preživeli. Bojim se, da virus še ni rekel zadnje besede, zato moramo zrelo in odgovorno, kot do sedaj, ravnati tudi v prihodnje. Ob tej priložnosti se želim ponovno zahvaliti vsem za spoštovanje navodil in potrpežljivost, še posebej pa osebam, ki so zaslužne, da smo v času epidemije bili preskrbljeni z vsem nujno potrebnim za naše življenje. Zahvalo in priznanje za požrtvovalno delo ob tej priložnosti izrekam članom štaba civilne zaščite in gasilcem, zdravstvenim delavcem in osebju za pomoč na domu, pripadnikom policije, pripadnikom Rdečega križa in Karitasa, šolnikom in vzgojiteljicam, zaposlenim v občinski upravi, kmetovalcem, poštnemu osebju, trgovcem, uslužbencem v energetiki, transport in komunali, šiviljam prostovoljkam, ki so šivale za nas maske, kartuziji pleterje, ki je donirala razkožilo, in ostalim, ki niste imenovani, pa bi si to prav gotovo zaslužili. Iskrena vam hvala. Spoštovane in spoštovani, iskrene čestitke ob državnem prazniku, želim vam prijetno praznovanje. Naj živi Slovenija. Lepa hvala gospodu županu. In Slovenija res ni velika, ima pa veliko lepot, kot je poudaril gospod župan, in pa ima tudi sočut ljudi, ki si znajo pomagati, ki znajo priskočiti na pomoč drug drugemu. Že Prešeren, Cankar in drugi literati so domovino primerjali z materjo. Ljubezen do domovine je v bistvu zelo podobna ljubezni do matere. Je brezpogojna, saj eno srce povzroči, da o domovini govorimo samo najlepše. Zato je prav, da se vsako leto spomnimo zgodovinskega trenutka, ko smo se zapisali med narode, ki imajo svojo državo in se sami odločajo o svojih zadevah. Z nami je pihalni orkester občine Šentjernej, dirigent Sandi Franko.
Zeleno deželo, ki je lepša od drugih dežel. Vem za reke, ki tiho, spokojno žuborijo. Vem za ljudi, ki ljubijo to deželo in kleno prenašajo preizkušnje življenja. Vem za ljudi, ki iz roda v rod širijo ljubezen do tega koščka sveta in do bližnjega. Domovina je namreč tisti košček zemlje, kjer tvoja noga hodi veselo in poskočno, kjer beseda ni govor, ampak pesem. Je kraj, kjer si doma, kjer te poznajo drevesa in ceste. O domovini nam bodo pripovedovali recitatorji osnovne šole Šentjernej, njihova mentorica pa je Lucija Kuntorič. Vesolje preseva nešteto luči, med planjavami zvezd nešteto poti, nešteto obzori se v jutrih zdani, nešteto prpadov utripa v temi. Med neštetimi sonci brezmejno zveni, nešteto je barv v tišini galaksij. Vesolje je neštetost, ki v večnost živi, vesolje je neštetost neskončnih dimenzij. Sreča je nenavadnih oblik, barv, vonjav in velikosti. Sreča je vsemu srečen zapik, od rojstva pa do starosti. Sreča je rožnat dežnik, nad sivim dežjem bridkosti in svilnat klobuček vedrine nad pustim licem strogosti. Sreča je šop majhnih srečic, za vse, ki jih znajo ubrati, škrlatan srček ljubezni, narisan nad vhodnimi vrati. Sreča je, ko sonce z neba raztropi sončne strani duše, ko mokri oblaki dežja ohladijo vročico suše. Sreča je pesem,
Prijatelj, kocka in plišast medvedek, neponovljiv trenutek, lep, dragocen in redek. Sreča je najbolj srečnih velikosti, vonjav in oblik in nikoli je ni preveč za tisti srečenosen dotik. V srcu, če je ta pravo, je zmeraj prostora za 1000 imenitnih stvari, ki jih ljubiti mora vse, kar živi. Teči torej, preprosto kot reka, od izvira pa do izliva. In ne pozabiti, kako so lepa naročja vrb, kamor skriva pesmice veter in obzorja nedosegljiva. Ni vse tako, kot se zdi brezskrbno veselo. Mnogim se je življenje zapelo, da človeka boli. In naprej ne gredo, a nazaj ni poti, kakor na mestu drevo štejejo svoje dni. Nismo veliki, bolj malo nas je, vendar smo pridni in dobri ljudje. Našo deželo in vesta naš rod, ljubimo srčno, ne gremo odstud. Človek kar nekaj ljubezni ima, vsaka od njih daj po svoje je šla, le domovina nikoli ne bo ti pomahala v bridko slovo. V meni bije slovensko srce, objema morje, objema gore. Ko se trobojnica dvigne nad vse, v meni bije slovensko srce, saj bije v ritmu Zdravljice v en glas. Belo, Modro, rdeče, za nas! Slovenski narod pa je že od nekdaj tudi narod petja. Že takrat, ko ljudje niso poznali not, se je slišalo ubrano prepevanje. Pelo se je pravzaprav povsod, kjer so se zbrali ljudje, ki jih je družilo veselje ali pa bolečina na drugi strani. Tudi o slovenski domovini se je pelo, že takrat, ko smo o njej samo sanjali. In Slovenci smo še vedno narod pevcev. Slovenska pesem je še vedno živa in močna, kar že skoraj 60 let dokazuje tudi Šentjernejski oktet. Krajski fantje, mi smo mi, slovenske korenine, junaška v žilah teče kri do naše domovine. Le kranjske ljubce zbiramo, se v tuje ne oziramo. Najgorši so kranice le, la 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 Krajski fantje, mi smo mi, ko pesmi zapojemo, do Triglava naš glas doni, ko fanta ga častemo. Planinam krajskim zvest je on, za svoje ljubce ima priklon. Od njega se učimo, la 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 la. Krajski fantje, mi smo mi, ko vriskati začnemo, če 6 para naš vrisk leti, ko rajžo si dajemo. Dorišče zabavljivo brist, pa najde kmalju naško pist. Zabavljat ne posebno, la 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 la
povsod. Negujemo polje in cvet naravan. Smo pridni, veseli in nam je dan. Zvejca oljke iz naših dolin, mi vedno smo ostali srčen vin. Že dolgo srč naše modrosti je tam, svoboda sveta, ljudstev sveta. Mi ljubimo zemljo slovensko in rod, in pesem domača nas spremlja povsod. Nas spremlja povsod. Povsod.
Cankar je v Kurentu pripisal slovenskemu jeziku poseben pomen. Saj da v sebi nosi besede praznika, petja in vriskanja, skupne zgodovine naših prednikov, ki so se od tu in tam ustalili v tem gostoljubnem prostoru, si tu ustvarili svoj dom. Ponosni smo, da nam lastno kulturno izročilo, ki se je ohranilo vse do danes in govori o tem, da tu živi naš slovenski narod. Z dvema pevskima točkama bo zdaj nastopila Šentlora, otroška folklorna skupina z osnovne šole Šentjernej pod vodstvom Maje Miklavž Sintič. Lepa je moja dežela, meni najlepša. Ta čarobni izrek se sliši med gorami in polji, po narečjih žuborečih rek in naročjih vinorodnih goric in polni zavest naših ljudi. Lepota je večna, od nekdaj je in je za zmeraj. Lepa je naša Slovenija, lepi so naši kraji, tot je preprosto lepo živeti. In k tem mislim bodo zdajle svoje dodali še člani in članice pihalnega orkestra občine Šentjernej.
Kadar spregovorim o tebi, Slovenija, takrat razglašam svojo ljubezen, svoje veselje, svoj ponos, hvalim svoj rod in prepevam o upanju. Slovenec biti ni drugo kot slovensko misliti, slovensko peti, slovensko govoriti, slovensko ljubiti in srcem čutiti naš slovenski svet. Gospe in gospodje, v finalnem delu tega večera bosta pričarala pravo glasbeno harmonijo Šentjernejski oktet in pa pihalni orkester občine Šentjernej, ki bosta vsak trenutek združila moči. Mi vsi pa bomo seveda zapeli poleg, kajti prav je, da dan državnosti praznujemo veselo in ponosno, saj smo pač tu doma, tu je naš dom, tu je naša domovina. Po prireditvi pa si vzemite še malo časa za druženje ob rujni kapljici naših domačih vinogradnikov in pa štrukeljčkih članic društva kmetic Šentjernej. Srečno Slovenija, srečno Šentjernej in lep večer še naprej. Začutimo življenje.
če smo v Šentjerneju, bomo skupaj zapeli še šentjernejsko himno, kaj da da. Smo pripravljeni? Gremo! Pojmo vsi! Tako.